Pozdravljeni v družbi živali in ljudi. V naših oddajah spoznavamo mnoge ljubitelje, poznavalce, tudi rešitelje živali. Prav v takšnem okolju, na njunem delovnem mestu, smo večkrat obiskali Rebeko in Tima. Njuna ljubezen do živali je prerasla v medsebojno ljubezen. Zdaj smo jo obiskali doma in spoznali njune živalske partnerje. To je Kalja. Z mano je že skoraj 10 let, torej z nama skoraj 5. V bistvu ona je prišla k meni preko enega društva. Pripeljali so jo iz Bosne kot uličarko. Jaz sem bila takrat pripravljena na vse. Ful sem si brala, ful sem se izobraževala na te teme, da se je bom znala lotiti in take in drugačne situacije. Ampak sem dobila tako zlato psičko, no, s katero res ni dosti dela, včasih spoh ne veš, da jo imaš. takrat sem si rekla, da bom posvojila, ker smo imeli eno slabo izkušnjo. Se še ni pred, ne vem, 15 leti toliko zaveščalo o tem, ne vem, da psi brez rodovnika ni to čisto krven in da lahko do marsičesa pride in ja, eno tako izkušnjo sem imela in po tistem sem rekla, da ne, da še vzamemo tiste, ki so že, pa še nimajo toplega doma. Med drugim imamo še dve mački, Diego taj Noriona, tudi ona dva sta oba iz ceste. Nikoli se nismo klasificirala kot neki mači osebi, ampak kak je prišla pač prva priložnost, pa smo vzela Diegota, je koliko 3 mesece zatem še pač potem prišel drugi maček. No. Diego je potreboval družbo. Ja. Se tudi smo imela tu mi dva kar nekaj nasprotnih pogledov si, no. Pa smo naredila pol kompromis, pa smo vseeno vzela še eno mačko. Ne. Je pa mogoče za lastnike, ki ima eno mačko, dejansko je precej lažje imeti, če ima mačka svojo družbo. No, koliko se med sabo zamotijo, toliko manj, ne da se ne rabiš ti ukvarjati z njimi, ampak je manjšo breme na tebi, no, če imajo družbo. Res zelo, zelo sta si različna, kot dan pa noč. Oranžen Diego, on je do tujcev zelo neprijeten oziroma jih ne mara, do naju ovčka, mislim, samo bi se crtal, pa jedo, ampak je tudi bolj, dosti bolj dominanten, dosti bolj pameten. Orion je pa tak, jaz pravim, da je mami namaza, on pa je lep, pa se hodi crtat, pa je taki bolj umirjen, bolj podrejen, tako da tudi, ko se dosti krat skregata, imata taki klasični bratski odnos, no. Hrati se imata ful rada, toliko, da imata momente, kjer drug drugega umivata, se pa v naslednji sekundi pač tudi lahko stepe. Ja, ampak ga hodi, Orion ga hodi, ta mlajši ga hodi izivat, ali pa jih malo faše. Med drugim potem še tudi imamo bradato Agamo, Safiro. Ona je prišla potem z Rebeko in pa potem še enega rešenčka iz ceste vrabca Bogdana. Tako da to so v bistvu živali, ki živijo z nama. Imamo pa še potem še enega psa, angleškega buldoga, ki je sicer moj pes, ampak je žal v danih situacijah v tem stanovanju malo premalo. Pa še v bistvu še eno mačko, ki pa živi z Rebekino babico. To je bilo prvo, kaj je babica vprašala, ko sem povedala, da se bom odselila. Mucica bo ostala, Rebeka ne. In je mucica ostala. Se mi zdi, da so se tudi, ne vem, tudi Kalja, ker je Kalja bila prva, jih je lepo sprejela. Takrat smo imela še dva psa, no, pa je zelo hitro je vse skupaj. Ja, samo je bilo tudi vse načrtovano, pač to ni bilo vzeti mačko, pa pač dati skupaj s psom, ne. Tudi mi ja smo se, kljub temu, da imamo izkušnje z živalmi, smo se krepko mogla pripraviti na neko tako novo okolje, kakorkoli, no. Če ne bi bilo te do ljubezni, do živali, praktično vprašanje, če bi se sploh mi dva spoznala, ne. Namreč spoznala sva se na delovnem mestu, v bistvu, kjer delava z živalmi. Drugače jaz, ne vem, že iz otroštva ta neka ljubezen, no, čeprav kot otrok nikoli nisem imel neke živali. Vedno samo željo, ampak vedno je bilo pač, se mi zdi, taka tista klasična zgodba.
pa smo v stanovanju, pa ni najbolj idealno okolje za psa, ko bo enkrat hiša. Ne? In potem recimo smo se preselili v hišo, takrat prvo leto je te bilo tisto, kaj pa zdaj. Dokler nista starša dala zelene luči, takrat sem jaz potem tudi recimo opravljal prvo študentsko delo, namreč Marli, moj pes, je rodovniški in potem so tudi tu cene toliko više. Ne? Je bil tudi potem res načrtovan nakup, mislim, da sem se okrog nekje leto dni iskal pravo leglo. In pač, ko pa enkrat imaš, ne vem, delaš to, se mi zdi, z vsem srcem, no, in vse nekako trudiš za to in tudi tak smo se potem midva najdla. Ne? Ja, sem res vesela, da sem našla nekoga, s kom lahko vse te živali imam, ki me ne bo obsojal, sicer pač probam imeti tudi jaz, mislim, neko zdravo mejo, ker jaz bi si vse prinesla in po letu tim pa reče, Rebeka, ne, umiri, bomo, nimamo kam dati, res je, se jaz se tega zavedam, ampak ja, tudi jaz od nekde pač, ne vem, neki mir najdem v živalih, neki, fascinantno mi je, da v bistvu je to neko čisto, toliko koliko hecno se mogoče to sliši, da je to neko drugo bitje, s katerim mi ljudje sobivamo in se pač vseeno tak razumemo in to, kaj ti oni dajo, je meni neprecenljivo. No. Mislim, ne znam si zamisliti, da bi bila brez.